Oja, živa. Bi vam rad povedal, da je prišel konec, ki je napisan v razodetju. Prvi konc so bolezni, drugi konc bo lakota, suša, tretji konc bo smrt, četrti konc bo vojna. Zakaj? Zato, ker ženske delajo splaje po tekočem traku, ljudje so postali neverni in častijo druge bogove, namesto da bi se zahvalili velikemu duhu Jahveju. Aba, Sabaot, Indijanci mu pravijo Wakantanka, ki je lastnik in gospodar vseh duš. In Vatikanska cerkev ga je še najbolj zlorabljala, ker častijo kraljico Božjo mati, ki to ni. Ki ni napisala nobenega nauka, kako se pride do očeta in samo po Jezusu se pride nazaj k očetu. In tudi ni šla ona za križ in prelila svoje krvi za odrešitev vseh duš. Ljudje se ne zavedajo, da so sestavljeni iz duše, telesa, kateri duh v njemu prebiva, pa je odvisno od tega, o kakšni duhovni zavesti je. In če vam še zdaj ni jasno, vam bom probal zapet. Posadite si raj. Za 8 milijard posadim jaz 600 milijonov sadnih dreves iz Slovenije naredim raj. Vsak ima 300 dreves od Boga očeta spočeta. Bog je prvi dan napravil nebo in zemljo. Torej je on lastnik, kdo bo plačal davke le katermu hudiču. 2 let že teče projekt oziroma načrt, kako bo vsak posadil 300 sadnih dreves oziroma rastlin. To so vsa zelišča, ki jih imaš 30 dost. Čaj, ki jih imaš 30 dost, da boš ozdravel od vseh bolezni. Duhovno morate pa ozavestati ene par stvari. Smrtni grehi so pohlep, zavist, lenoba, jeza, napuh, požrešnost, lakomnost, ljubosumje. Potem so pa še darovi kreposti, ki so pa prijateljstvo, darežljivost, pomoč, spoštovanje, miroljubnost, dobronamernost in hvaležnost in ljubezen. Zdaj pa pojdite posadite raj, ker drugač bo hudič vas vzel. Denar se je zmislil hudič, da vas zaslužni za prazen nič. Ajde, živjo.